V domu Tabor in domu Poljane, to je dom za starejše, ste napravili v zadnjem času kar nekaj izboljšav. Za katere izboljšave gre? Ja, res je. Zdaj, najdražja, največja in najzahtevnejša izboljšava je bila energetska sanacija vseh objektov doma, tako v enoti Tabor kot v enoti Poljane. To, če po, v grobem povemo, smo obnovili, izboljšali fasado, obnovili vso stavbno pohištvo in streho, da lahko rečemo, da danes stanovalci živijo v varčni hiši, v varčni zgradbi, kar ne nazadnje vpliva na stroške in na ceno oskrbnin, ki jo plačujejo stanovalci. Poleg tega pa so v domu Tabor in Poljane že leta 2004 pričeli z obnovom tudi notranjih prostorov. V zadnjih letih štirih pa smo preuredili vse sobe na Poljanah. Stremimo k temu, da bi tudi vsak stanovalec imel svojo kopalnico, ne zgolj lastne sanitarije. Obnavljamo skupne družabne prostore, kjer jih prirejamo v smislu dnevnih prostorov, tako imenovanih dnevnih sob, kjer stanovalci lahko skupaj obedujejo, skupaj se družijo, sprejemajo obiske. Še pomembna izboljšava, ki pa smo jo v lanskem letu naredili, pa je bilo sicer zmanjšanje kapacitete doma na račun, da smo pridobili večje število enoposteljnih sob. V našem domu namreč zagovarjamo in stremimo k temu, da je zasebnost in intima nekaj najpomembnejšega pri samem človeku v smislu zaznavanja njegove kvalitete življenja. Torej, da ima vsak prostor, kamor se omakne sam, ko želi družbo, to družbo tudi poišče. Tako lahko rečemo, da v tem trenutku dom Tabor Poljane razpolaga kar z 85% enoposteljnih sob, ostalo so dvoposteljne sobe. Več posteljnih sob že 3 leta nimamo več. Kako stanovalci sprejmajo vse te novitete in izboljšave, ki ste jih navedla? Vsaka sprememba prinese seveda najprej nek strah, nek odpor, kaj bo, zakaj je to potrebno. Včasih se sliši tudi, zakaj ne date ta denar raje za več kadra, vendar to ne gre. To so dve popolnoma različni stvari in tega ne moremo mešati. Tudi spremembe s preseljevanji iz dvoposteljnih sob v enoposteljno je bila kar težka, predvsem v tistih primerih, kjer so bile sostanovalke recimo zelo dobre tudi prijateljice oziroma so bivale v sožitju. Vendar po eno leto je že kar smo to izvedli, vsak stanovalec pove in tudi svojci, da je zadeva neprimerno boljša, ker je manj teh medsebojnih konfliktov. Zavedati se moramo, da imamo stanovalci različne potrebe. Nekdo bi gledal televizijo, nekdo bi se stoširal zjutraj, nekdo zvečer, nekdo po noči sanja, smrči. Skratka, vse te zadeve so po mojem mnenju za dom, ki je dom neke prestolnice, neke evropske države v tem času, je enoposteljna soba tudi z lastno kopalnico, standard, kateremu bi morali težiti vsi domovi, vsi izvajalci. Zavedam se težave s plačilom in te cenovne dostopnosti to vrstne oblike bivanja, vendar tukaj mislim, da je potrebna pomoč in napredek v zakonodaji, v strani države, že tolikokrat omenjen je ta zakon za zavarovanje za dolgotrajno nego. Torej se je kvaliteta življenja in bivanja v domu znatno izboljšala? Ja, upam si trditi, da je to res. Vendar še ni končana obnova, nas še veliko čaka, ker dom je velik, predvsem 12-nadstropna stolpnica za malo na Taboru, tako da dela nas še precej čaka, vendar menimo, da smo na pravi poti, tudi glede na odzive stanovalcev.